V Koroški galeriji likovnih umetnosti so odprli razstavo posvečeno umetniku Pinu Poggiju ob njegovi 80-letnici. Na razstavi se lahko sprehodimo skozi različna ustvarjalna obdobja umetnika in globoko v bit spoznamo princip delovanja v umetnosti, ki ga je z manifestom zastavil že v 60-ih letih prejšnjega stoletja Arte Utile. V septembru je koroško javnost razburkala nenadna sprememba na skulpturi S, ki stoji malce izven Slovenj Gradca v smeri proti Dravogradu. Plas kritik in prevpraševanja o barbarski spremembi barve skovinsko sive in modre v rdečo in rumeno je na socialnih omrežjih močno delil javnost, vendar se je kar hitro razvedelo, da ne gre za vandalizem, temveč za obnovo skulpture po umetnikovih navodilih. Obnova te pomembne skulpture iz cikla Alfabet Arte Utile je tako že dokaj zgoda napovedala pregledno razstavo umetnika Pina Poggia ob praznovanju njegovega 80. rojstnega dne. Pri tem so v Koroški galeriji likovnih umetnosti veliko pozornost posvetili čim boljši predstavitvi Pina Poggia in njegovih ustvarjalnih ciklov in začrtane smeri ustvarjanja, ki jo je z manifestom nakazal že v 60. letih, Arte Utile. Razstava se začne zunaj, v teh prostorih Koroške galerije likovnih umetnosti pa je na ogled nekaj ciklov Pina Poggia in sicer od njegovih začetkov v sredini 60. let prejšnjega stoletja do danes. Naj začnem najprej z proces Arte Utile, potem se nadaljuje z skulpturami, ki jih je tudi ustvarja že od 60. let dalje. Pravi, tu je pol, se nadaljuje z temi objekti, s črkami, ne? In potem prikazujemo na tej razstavi še nekaj environmentov. To je tudi posebna zvrst, ki jo uporablja, posebno medij umetniški, ki ga uporablja Pino Poggi, to je neka vrsta inštalacija, ki zajema ves prostor. V tem, tu na tej razstavi je takšna le meduza, potem je pa tu še environment Sizif, od katerega so razstavljene samo risbe in pa skala, katero Sizif kotali po hribu. Sledijo knjige umetnika in na koncu še njegovi modeli za pohištvo, Arte Utile modeli za pohištvo, katere pa ustvarja zdaj v zadnjem času. Zdaj, razstava se pa zaključi pol z arhivom Rada Poggiana. Mednarodno prepoznavni umetnik je svoj dom našel ravno v Slovenj Gradcu in ga s tem obogatil z izjemno plodovitim in pomembnim ustvarjalnim obdobjem. Dela, ki so nastajala tekom let, hrani Koroška galerija likovnih umetnosti, ki izpostavlja pomembnost dragocenosti umetnin Pina Poggia, ki so tudi del stalne zbirke. Torej, Pino Poggi je dejansko s Koroško galerijo skoraj da organsko povezan, organsko zaradi tega, ker dejansko je tukaj sodeloval skoraj da na vseh velikih mednarodnih razstavah od 75. leta dalje. Potem pa je dejansko tudi že leta 2000 v galerijo, bom rekla, prenesel skoraj svoj celotni umetniški opus. Tako da Koroška galerija danes hrani 356 del Pina Poggia, to pomeni celotno zbirko in res je iz te zbirke razviden, bom rekla, nek delovni proces, nek način dela, ki potem tudi rezultira v inštalacijah in v vseh teh delih, ki so morda na prvi pogled bolj abstraktna, vendar jih za to razstavo in za spremljajočimi besedili lahko tudi, bom rekla, razumemo. Eden od pomembnejših pričevalcev o ustvarjalnosti, kreativnem zagonu in tudi najintimnejših podobah umetnika je zagotovo sin Rado Poggi, ki svojem društvom RAUM nadaljuje tradicijo in idejo Arte Utile. Tako je del razstave posvečen tudi Radovemu pogledu na očetovo dediščino. Kot sin seveda enega umetnika pol se prašaš 80 let, kaj naj podariš. No? In ideja je bila digitalizirati. In sicer se opus njegov, ki je generacija, ki dejansko so se pisali, so ni kompjuter imeli, etc. In danes dejansko ne obstaja več. No? Današnji kuratori gledajo na kompjuter, gledajo na telefoni, ne gledajo, mislim, gledajo seveda tudi knjige, ampak dejansko trend je drugačen. In tu smo se dejansko zaprijatelji skup od Pinota, dali skupine, dveletni projekt inicirali, megalomansko bi rekel, smo digitalizirali za enkrat 10.000 dokumentov, smo mogli realizirati ena struktura, ki smo hoteli objaviti to na spletni stran. Prepoznavnost podobe ustvarjalnosti Pina Poggia je prepoznala tudi mestna občina Slovenj Gradec, kajti Poggiova aktivnost na skoraj vseh razstavah pod pokroviteljstvom OZN v Koroški galeriji likovnih umetnosti in pomen umetnosti kot temelj argumenta za prejetje naziva mesto glasnik miru pred 30 leti, sta v zgodovini mesta tesno povezani. Absolutno smo zelo veseli, da je gospod Pino Poggi
današnji, bom rekel, avtor te razstave in pa tudi letošnji slavljenec okrogle obletnice za svojo soprogo izbral prav Slovenj Gradčanko in to nam daje neko težo tudi v mednarodnem prostoru, predvsem na prostoru umetnosti. In seveda bi se mu res iskreno zahvalil za to razstavo, ki jo je, lahko rečem, ta naturalizirani Slovenj Gradčan danes postavil tu v Koroški galeriji likovnih umetnosti. Še bolj veseli pa smo, ko slišim, da naj bi tudi vsa ta določena svoja dela tudi doniral naši Koroški galeriji. Zagotovo je s tem Slovenj Gradec postal veliko bogatejši, mednarodno prepoznan in z veseljem si bom sedaj po otvoritvi tudi ogledal še to razstavo. In kako je umetnik zadovoljen z razstavo? Und dann ist es so entstanden, dass einfach praktisch, die muss man restaurieren, aber nur dieser Raum, aber ich bin auch zufrieden mit diesem Raum, weil es steht natürlich gewisse Voraussetzungen, konkrete Punkte, die ich hatte. Das ist sehr wichtig. Z razstavo ob 80-letnici rojstva Pina Poggia se je v Koroški galeriji likovnih umetnosti tudi zaključilo leto 2019. In kaj pripravljajo v leto 2020? Prihodnje leto, bom rekla, je kar ambiciozno načrtovano, tako kot ste omenili, v bistvu stoletnica Karla Pečka, je pa tudi stoletnica rojstva Karla Pečka, je pa drugo leto tudi stoletnica koroškega plebiscita. To pomeni v bistvu dogodka, zgodovinskega dogodka, ki je tudi ključno zaznamoval to področje, ne samo Slovenj Gradca, ampak celotne Koroške in zato načrtujemo tudi mednarodno razstavo, načrtuje se pa tudi razstava Lojzeta Logarja v sodelovanju z drugimi inštitucijami, tako da upam, da se bomo čim večkrat srečali. Po dolgih letih se je skulptura S ponovno obnovila in prebarvala. V umetnikovi idejni zasnovi bi se moralo to zgoditi vsaki dve leti, za skulpturo pa je pripravljenih kar nekaj barvnih shem, ob katerih bi socialna omrežja zagotovo imela kaj povedati. O tem trenutku lahko rečemo samo to, da boljše reklame razstava del Pina Poggia ne bi mogla dobiti.